Še zadnjič na startno klop. Navijači ga nestrpno čakajo tule v izteku. Danes bo tule v Planici čustveno in pa zelo, zelo slavnostno. In pa verjamem, da kljub temu, da so slovesa grenka, zelo na koncu veselo. Ja, tukaj nam je Peter pričaral vseh letih. Je nepopisljivo, zato pripustimo zadnje dejanje njemu. Petra je nekoliko premetavalo v zraku, ampak tudi finalni polet Petra Prevca v karieri. Zadnji polet, zadnji skok je bil mojsterski, odličen. 226 metrov in pol, lahko rečemo le, tule je njegova družina. Jelko, lahko rečemo le, hvala Peter. Hvala Peter. Celotna družina. Prekrasni posnetki, prekrasno vzdušje. Tamo je sodnik B res 20, ostali 19 in pol, ampak drugo mesto. Trenutno drugo mesto, tu so tudi posebne smuči, tule sta oče in mama. Tako njegova starša. Poljak Žila ostaja v ospredju, ampak Peter je enostavno navdušil.